ekipe Fifini, Futsal, Lestici z najboljšo, no, to je bil zdaj močan poizkus. In to je zdaj tisto vprašanje, kdaj bodo v takšnem slogu lahko nadaljevali. Izkazati, da je zaustavil ta strel. Najboljših igralcev Inter Movistara. Izven stroja, da tako rečem, tako da dobro veš, kako. Vidi se, da so Španci odlični streli. Pačna obramba. Tule pogledamo še enkrat. Sprva močan poizkus Fernanda, potem pa je takole pred vrati. Nevarnejši za slovenska vrata, precej več dela ima. Tem že dejal v finalu, celo 7-3 premagali Rusijo. Fernanda. Ali še kak meter, dva dlje proti Fernandau. Miguelin je pri strelu, še enkrat puška. Odlično, Daniel Puška. Razpoložen na začetku tega drugega polčasa. Kole je poizkusil najprej Aikardo, potem pa močan strel. Tule pogledajte, 8 strelov Špancev in prav toliko obramb našega vratarja. Igrala tudi na naslednjem evropskem prvenstvu. Tole je zdaj priložnost, še nevarno, puška. Stignil je na noge, zdaj tam našega nekdanjega reprezentanta, ki je ostal navdušen nad obrambami Damira Puškaša in na to srčno borbenost naših fantov. To so njegovi soigralci. Španci imajo zdaj veliko priložnost, toda Slovencu. Tisti, ki ga je storil, Alex je takole lepo podal, poglejte, Aikardu. Lepše priložnosti si pravzaprav Aikardo ne bi mogel niti zamisliti. Tako je, Puškar mislim, da je zbral že 10, 11, 12 obramb. Tudi Osredkar na Miguelina, pa široko, visoko priložnost za Aleksa. Toga imamo v vratih Damirja, super Puškarja. Še 9 minut in 29 sekund, tule pa prejšnja priložnost Aleksa. 1-0 za Slovenijo. Tole je priložnost za Špance. Odlično, Damir Puškar. Oziroma se jim vidi, da jim začela mečken spušča tudi zbranost in da so začeli biti mečken bolj živčni. Proti Špancem pred lani tu, ko je bilo 5-5, Puškar iz vrat, še nevarno, kot bo samo za Španijo. Tule pogledamo še enkrat utekanje Lozana, Puškar pravočasno iz vrat. Znova nekaj vroče krvi, odlično v vrambi, pa zdaj izgubljena žoga Slovencev. Imamo pa v vratih Damir Puškar. Naši fanti res puščajo srce in dušo na igrišču. In potem še puška. Odlični puška. Fantom danes res kapo dol, res so dali srce in dušo vse skupaj na igrišču. 21. strel v okvir vrat. Zadnja sekunda dvoboja, Miguelin strelja mimo vrat. In Slovenija je premagala Španijo. Zgodovina se je danes pisala v mariborski dvorani Tabor.